Lepo pozdravljeni. Na Brdu pri Kranju se bo danes začel letni posvet slovenske diplomacije. Na posvetu bodo osrednjo pozornost posvetili slovenskemu predsedovanju svetu Evropske unije, ki se bo začelo 1. julija. Kot poudarjajo na zunanjem ministrstvu, je Slovenija na predsedovanje dobro in celovito pripravljena. Hkrati pa nanj gleda tudi kot na veliko priložnost za krepitev svoje vloge, prepoznavnosti in ugleda v širši mednarodni skupnosti. Osrednji dogodek predsedovanja bo predvidoma neformalni vrh EU Zahodni Balkan, ki bo oktobra potekal v Sloveniji. Med najpomembnejšimi dogodki bo tudi Blejski strateški forum v začetku septembra, na katerega so vabljeni predsedniki vseh evropskih institucij kot predsedniki vlad in držav najpomembnejših članic Unije. Predsednik Republike Borut Pahor bo danes in jutri na uradnem obisku gostil portugalskega predsednika Marcela Rebela de Souza, ki je v Sloveniji že od nedelje. Govorila bosta o dvostranskih odnosih med državama, sodelovanju v okviru Evropske unije in slovenskem predsedovanju svetu Evropske unije. Slovenija bo namreč predsedovanje prevzela od Portugalske. Kot so zapisali v Pahorjevem uradu, so odnosi med Slovenijo in Portugalsko zelo dobri in prijateljski, stiki pa zgoščeni in redni. Sodelovanje med državama se poglablja na vseh področjih, od gospodarstva, kulture, znanosti, digitalizacije, prometa, okoljevarstva do medparlamentarnega povezovanja. Zadnji dan v maju obeležujemo Svetovni dan brez tobaka, ki je letos posvečen opuščanju kajenja in poteka pod geslom Odločeni opuščamo kajenje. V Sloveniji smo sprejetimi ukrepi v zadnjih 4 letih po oceni ministra za zdravje Janeza Poklukarja okrepili nadzor nad tobakom tako na področju prepovedi oglaševanja kot ozaveščanja ljudi s slikovno-besedilnimi zdravstvenimi opozorili. Direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje Milan Krek je prepričan, da bomo strategijo za zmanjševanje posledic rabe tobaka, ki je trenutno v obravnavi, Slovenijo popeljali po poti brez tobaka, kot si želimo do leta 2040. Še vedno pa pri nas kadi vsak peti prebivalec, star 25 do 74 let. Večina redno vsak dan, zaradi tobaka pa jih vsak teden umre 60. Sedaj pa k okužbam. V soboto so ob opravljenih 1852 PCR testih potrdili 135 okužb z novim koronavirusom. Po podatkih se v bolnišnicah zdravi 242 covidnih bolnikov, od tega jih 75 potrebuje intenzivno zdravljenje. Umrla sta žal 2 covidna bolnika. 7-dnevno povprečje potrjenih primerov znaša 275. Delež pozitivnih PCR testov je bil v soboto 7,3%. Se je pa število covidnih bolnikov, ki se zdravijo v bolnišnicah, glede na sobotne podatke povečalo za 9, potem ko se je v prejšnjih dneh zniževalo. Število bolnikov na intenzivni negi ostaja nespremenjeno. Vlada je objavila tudi podatke o številu cepljenih proti COVID-19. S prvim odmerkom je bilo doslej cepljenih 38,2% prebivalcev, z vsemi odmerki pa 23,3%. Samo v soboto se je cepilo 10 tisoč oseb. Za prejemnike najnižje in zagotovljene pokojnine ter tiste invalidske upokojence, ki so po zadnji pokojninski noveli upravičeni do zagotovljenega zneska invalidske pokojnine, bo majska pokojnina, ki bo nakazana danes, v skladu z omenjeno novelo višja. Zagotovljena pokojnina, ki predstavlja minimalni znesek za tiste z izpolnjenimi pogoji za starostno upokojitev, bo višja za malenkost manj kot 40 evrov in bo znašala 620 evrov. Najnižja pokojnina bo malenkost po 280 evri, kar je za 20 do 50 evrov več, kot so znašale najnižje starostne, predčasne in invalidske pokojnine za upokojene v različnih obdobjih, višji znesek invalidske pokojnine pa bo nekaj pod 400 evrov. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo dokaj sončno. Danes popoldne bo še možna kakšna kratkotrajna ploha. Več pa v vremenski napovedi.
Danes bo dopoldne precej jasno, sredi dneva in popoldne pa bo nekaj spremenljive koprenaste oblačnosti. Predvsem v vzhodni polovici Slovenije bo možna kakšna kratkotrajna ploha. Ponekod bo pihal severni do vzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 20 na Goriškem in obmorju okoli 22 stopinj Celzija. Jutri zjutraj in deloma dopoldne bo pretežno jasno, nato delno jasno spremenljivo oblačnostjo. Popoldanske plohe bodo malo verjetne. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, najvišje dnevne od 17 do 21 na Primorskem do 23 stopinj Celzija. Hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Z vami bom zopet ob 13. uri. Nasvidenje.